Lepo pozdravljeni v prvem intervjuju za najem. Daša je prva gostja. Daša je danes tukaj zaradi tega, prvo zaradi tega, ker je moja punca in sem tudi, da je pač prva intervjuanka, ampak drugo pa tudi zaradi tega, ker je zelo uspešna umetnostna drsalka, ker je to uspelo v Sloveniji, ker je bila 2x18 na svetu, ker je bila 5x zapored v finalu na evropskih in svetovnih prvenstvih, ker je predtem bila tudi že 2x, mes je imela manjšo krizo, oziroma večjo. V karieri je šla čez marsikaj, čez spone in pace in danes smo tukaj zato, da malo raziščemo, kaj je tisto, kaj je bilo težko, kaj je bilo lahko in kaj je naredila zato, da je pač lahko uspelo in kakšni so njeni nadaljni cilji. Daša, imaš še kaj za dodat? Ne, mislim, da si vse povedal. Ok, super, me veseli. Prvo vprašanje, ki ga imam zate je, kdaj si začela resno razmišljati o tem, da bi imela pravo drsalno karijero, se pravi, da bi od tega živela? V bistvu je bilo dost spontano. Itak sem imela pač vedno v glavi, da pač moram šolo dokončati in pač ob tem, ko sem bila pač na faksu, pač ni bilo lahko trenirati, ampak sem se uspešno diplomirala. V bistvu potem pa, ko dejansko imaš pač nekaj v roki, sicer sem šla naprej na magisterij, sem nisem veliko naredila, no sem nekaj, dokler sem še mlada, bom pač še drsala, še bo pač lahko še vedno naredim, pač v bistvu kdajkoli. Tako sem se takrat res bolj posvetila pač drsanju in je šlo v bistvu dosti vse naravno in pač še vedno sem tu, še vedno imam pač nekaj narediti izpitov, pač drsam. Se pravi, v bistvu kar naenkrat je prišla. Ja, no, postupoma. Super. Kaj pa se ti je zdela največja ovira na tej poti? Kaj je bilo tisto, ko si, jaz vem, da si 10x že rekla, da ne boš več, in kaj so bile tiste ovire, ki so te to prepričale in kaj je bilo tisto, da pa si še zmeraj nadaljevala? Ja, res je, pač kar nekaj kriz sem imela pač v svoji dolgi karijeri, res je, da že vsaj 23-24 let drsam, tako da pač normalno je, da pač pridejo neke ovire. Kaj je bilo zdaj res, kaj pa vem, zagotovo pač nekaj zaradi odraščanja, tam nekaj 3-4 letnik, sem imela pač krizo zaradi pač fizičnih sprememb in pač ni šlo na ledu, kakor pač bi želela in je bilo težko. Pol kasneje, tako si že prej omenil, ko sem imela tisto krizo vmes, da dejansko pač nisem prišla pač do finala na večjih tekmovanjih, se tudi malo vprašaš pač zakaj še jaz to počnem, takrat tudi še nisem imela pač neke neprofesionalne karijere, pač nisem bila, sem še vedno v šolo hodila in sem pač imela pač neke dvome, ali se čem raje v šoli bolj posvetiti, ali čem ustrajati tu, ker konc koncev niso bili pač idealni pogoji za treniranje, za konc koncev življenje, kot študent nisem pač imela veliko denarja in je bilo težko, tako da v bistvu vsega skupaj pomaram, kakor pač normalno življenje. Kako dolgo je pa ta, rečemo temu, prva kriza trajala? Se pravi, prva kriza je bila v srednji šoli, ne? Potem te je pa nekaj gnala, da si vseeno na faksu dalje drsala. Srednja šola je res v bistvu kar težka, no. Kar 2 leti se mi je to vlekel, je res, da glih takrat sem pač zgubila svojega trenerja iz otroštva, ker se je preselil v Anglijo, prišla je dost, mogoče malo bolj neizkušena trenerka. Sem imela pač veliko problemov, se pravim, da je pač nekoordinirana, sem bila in vse skupaj in bi što kar 2 leti trajalo, no. Pa konc konca sem bila pa še vedno, nisem napredovala, ampak sem ohranjala pač svoje skoke, kar sem imela prej. In sem še eno najboljše v Sloveniji in mogoče zaradi tega, ker konc koncev ja, na svetu oziroma v Evropi ali pa na nekih večjih tekmah nisem bila najboljša, ampak Slovenija pa še vedno nisem bila tako slaba, no, da bi pa zdaj rekla, ja, itak lahko sam puško koruzo vržem, ampak sem pač se pravi, v bistvu si, a si še verjela v sebe ali si je sam zaradi tega, ker pač je bilo to nekaj, kar si vedela, da imaš. Tako se mi zdi, kot da sem verjela v to, da se bo pač nekaj enkrat spremenil. In pač res se je, ko sem šla na faks, je pač bilo pač dejansko čisto vse drugač. Bilo je to, da sem v Ljubljani trenirala, pa tudi če večinoma sama, oziroma veliko sem sama trenirala, na treningih bila sama, pa sem pa prišla v Celje za vikend, pa sem v bistvu tu ful izkoristila, zato ker imam tu trenerja, pa ker pač
lahko nekaj naredim. In sem v bistvu ful napredovala prvi letnik faksa, no. Takrat sem tudi šla na prvo evropsko prvenstvo in sem pač prišla v finale. Ok, se pravi, takrat je sledil v bistvu en uspeh, ne. Kaj pa potem? Kaj pa je bilo potem, na primer, na faksu, oziroma pač se pravi, potem, ko so prišli neuspehi? A bi znala naj tisto, kaj je pač dejansko te gnalo naprej? A veš, kaj je bilo? Ali je bilo pač nekaj v tebi, ki ne znaš? V bistvu, jaz sem dost nesamozavesten človek. In sem, kako bi rekla, vedno sem nekak sem upala, da pač enkrat pokažem to, kar znam. Ker dejansko sem na treningu bila veliko boljša, kot pa pač pa na tekmah. In pač me je trema zdelala, sem prišla na tekmo in sem pač bila trda, sem zmrznala. Nikak sem si želela, nisem upala niti povedati na glas, nisem upala niti reči, ja, to si želim. Nikak od zadnji mi je bilo, jo, mogoč pa bom enkrat. In tako mi sem pač ustrajala. In potem je prišel ta enkrat, ne, 4 leta kasnej. V bistvu celo na svetovnem, sem prišla na svetovnem v finale in v bistvu izenačila najboljši slovenski žensko mesto na svetovnih prvenstvih, pa je spet bilo nekaj, ne. In potem sicer je potem spet 3 leta ni bilo nič, ne, ampak nekak tak te uspehi, ki so pač kapljali pač z letnimi, ja, z letnimi premiki, me je pač nekako gor držala, sem vedela, da sem sposobna, ampak pač se moram v pravem trenutku zbrati. Ok, se pravi, če sem prav razumela, tista ovira, ki si jo premagala, a bi lahko rekla, da je bila to tvoja trma, ali da si, ne vem, si naredila plan, ali kaj je bilo tisto, ne? Mislim, po eni strani je bila trma, po drugi strani je bilo pa veliko na tem, da sem v bistvu tebe spoznala, ker še zdaj se spomnim, ko sem v bistvu, ko smo nekako začenjala, sem ti malo pač razložila svojo pot. Ravno takrat sem bila na kvalifikacijah za, v bistvu, za kao moje prve olimpijske igre, 2014, se pravi, in pač nisem prišla noter. Sem ti pokazala program in si rekel, joh, boš pa na naslednjih. Jaz sem imela pa že v glavi, ja, ok, to sezono še spelem, pa bom pa videla, kak bom, ker itak, ne, očitno ne gre, ne. To je bilo v bistvu pred tistim mojim dobrim uspehom na svetovnem prvenstvu, ki je bil 2015, ne, se pravi leto pa pol po tistem, ne. Teda, to je pač bilo ogromno, pač v bistvu tvoja podpora, pa tvoja pač takovno, spontanost, jaz se pač, kaj ti fali, pač treniraš, če misliš, da lahko še kaj narediš, pač, ne, zako bi nehala. Ok, se pravi, v bistvu si bila ti sama dovolj trmasta, najdela si v bistvu nekoga, ki te je dejansko pri tem podpiral, pa koliko jaz vem, si tudi v bistvu začela nekak načrtovati svoje cilje. Sicer si šla iz leta v leto, vsako leto si rekla, da to je pa zdaj zadnjo leto, ne, ampak mislim, da imaš ti kdo, ko lahko to posluša, lahko vzeme iz tega, da pač, da si imela nek načrt glede tega, kako bo leto potekalo, kdaj boš kaj delala, in ne vem, če se dobro spomnim, ampak si prvič določila svoje cilje, a ni bila z Matejem, ali da si jih določila, tako bolj. Ja, v bistvu res. Mislim, da celo v tistem letu, 2013-2014, v tisti sezoni, sem v bistvu, ja, prvi si nekako začrtala cilje. Jih na glas povedala. Jih napisala. Vedno sem imela v bistvu tudi določen datum, kdaj se odločim, ali še nadaljujem ali ne, ker nikoli nisem hotela nekaj pač prepustiti, ne vem, pač v sodi, ja, če bo, bo, če ne, ne, ampak ne, sem nekaj, ne bom razmišljala do tega, kaj naprej, do takrat imam to pa to pa to, potem se pa odločim naprej. No, ful dobro, to tudi jaz vem, ko delam z mladimi športniki, dost krat se pravi, pač realno, rečemo, ne vem, 5-10% jih uspe, ali pač, ne, realno še manj, ne, in en kup jih pa trenira, in to mislim, da lahko mladi športniki vzemejo tudi to ven, da ne se odločiti z danes do jutri, ampak pač se pravi si dati nek datum, dokdaj boš fajtal, dokdaj boš naredil vse, potem pa razmisliti, kak naprej, ker
Jaz vem, meni je bilo najtežje si reči, ok, ne, ne bom nogometaš, ampak bom nekaj drugega. In vem, da gre dosti mladih športnikov čez to. Teda mislim, da lahko marsikdo odnese. Zdaj pa še v bistvu neko zadnje vprašanje, me pa zanima, kaj bi ti svetovala mladim športnikom, se pravi, in tistim, ki so v srednji šoli in mogoče tisti, ko so na, recimo temu, prelomnicah, faks, šola, služba. Ja, mislim, zagotovo pač ne bo lahko, ne. Tako si že prej omenil, pač ful ne moreš, ne boš uspešen, če boš pač skozi v nekih dvomih. Tako da ja, res si pač določiš, ok, naredil bom vse, bom garal do takrat, takrat sem pa jaz odločil, ali mi je pač to, kar sem pa zdaj naredil, pomagal, pa sem napredoval, pa bom vztrajal, ali pa bom pač nehal. Zdaj pa, če med tistim obdobjem, ko ti rečeš, ja, bom dal vse od sebe, vsak dan malo dvomiš, pa joj, zakaj moram to, pa kaj, bi res danes vstal, pa šel na trening, ali raj ne bi, ali grem ven, pa bom, ne, jutri bom rekel, da sem bolan, ne vem. Na ta način težko prideš pač do nečesa, tako da pač, če si za to, pa se moš odločiti, pa pač vsaj nekaj časa, ne vem, žrtvovati svoj čas, svoj, pač karkoli, da pač vidiš, če pač priješ do česa, ali pa pač, ne, raj nehaš. Ne bo pa lahko pač s temi prehodi, ne, tako si rekel, iz srednje na faks, pa tudi, ko se faks konča, pač iz neko drugo življenje. Ni lahko, ampak pač, če verjameš v sebe, če verjameš v to, da lahko uspeš, da pač, da si želiš to početi, pač vztrajaš in si narediš plan in mogoče poiščeš nekoga, ki bi tem pomagal. Super. Ravno zdaj, ko smo pri teh malih športnikih, kaj pa misliš, kaj vse, za kaj vse mora mlad športnik poskrbeti, da mu lahko uspe? Se pravi, kaj vse je tisto, ok, mi smo zdaj tu pri umetnostnem drsanju, ampak jaz, ko gledam, pač, v bistvu, na koncu športnika lahko naredi, je v bistvu vse za vsakega športnika enako. Ja, ok, trening je drugačen, ne vem, ekipni ali pa individualni šport je drugačen, ampak kaj lahko on kot posameznik naredi, da bi bil uspešen, da bi dosegel svoj cilj? Mislim, jaz lahko pač povedam iz svojega stališča, ne. Pač, meni je najslabši pač mi je naredil to, ko sem, ne vem, da sem se smila sama sebi. Pač, jo, tako mi je težko. Ja, pa ne rabim tega, pa ne bom tega. Pač, moraš najeti nekoga, ki pač mu zaupaš in pač nekoga, ki ve, kaj dela. In pač vsak dan v bistvu trenira, delati in... Se pravi, v bistvu nek, ne vem, naprimer, če je mlad nogometaš, naj si najde nekoga, ki je nogometu že ali nekaj naredil, ali nekaj ve o tem, ali na koncu doskrat so to se mi zdi starši, ampak doskrat niso starši tista prava opcija, ne. Mogoče to se pravi nekaj takega, če se... Ja, bi rekla, ja. No, ja, super. Najljepša ti hvala. Jaz mislim, da smo to danes dobro speljali. Speljali smo v enem šusu. Upam, da ne bo preveč grozno zgijalo. Tega, ful ti hvala, ne. Upam, da vam je koristilo. Če vam je, dejte prosim deliti naprej. Dejte povedati, kjer del vam je bil najbolj všeč. Pošljite mi pri vas sporočilo ali pa kar komentirajte. Ta posnetek bo na Facebooku, bo na YouTubeu, bo mogoče tudi kje druge. Tako da, najlepša vam hvala za vaš čas, upam, da vam je to koristilo in se že veselim naslednjega intervjuja. Intervjuvanca razglasim pa kmalu. Hvala! Si snimo.